Ena moja sledilka mi je poslala tu sliko in v bistvu s tem postavila izziv, da izdelam te poličke. Kukor vsako stvar, ki je tle skupaj z vami ustvarjam, tudi tega še nisem delala, tako da danes bomo spet skozi celoten postopek se skupaj učili, kako narediš te poličke. Tako da, če te zanima, pridi z mano. Uporabila bom desko smrekovega lesa, jo prepolovila in tako bom dobila globino police 11 cm. Odmerila sem polovico deske, začrtala linijo in jo z obodno žago odžagala. Pole sem z zajeralno žago odrezala dolžino poličke na 21 cm. Na žagi najprej preveriš, če je rezalni list poravnan za črtano linijo in šele na to leseno desko fiksiraš in pol odžagaš. Za tak model police rabaš vsaj 6 deščic. Prednost zajeralne žage je ta, da lahko spremenješ stopinje reza. Samo zavrtiš ta rdeči navoj za žago, namestiš na potrebne stopinje, ki jih rabaš, fiksiraš in pol že lahko delaš. Pri teh poličkah morajo biti robovi deščic odžagani pod kotom 30 stopinj. Na mizi sem sestavila vse koščke, da sem že predhodno videla, če vse funkcionira in pol je sledilo lepljenje teh stranic. Lord, help me! Sosed mi je posodil ta pas, katerega sama še nikoli nisem uporabljala, ampak sam gledala druge, kako fiksirajo stvari s tem pripomočkom. Tako da je minilo vsaj njih 15 minut, preden sem ga pogruntala, tako da, ja, prvošte si me. Prej, ko sem s pasem pol dokončno zatisnila, sem med lesene deske dala še ekspres lepilo in na tu stisnila pas, da se vse komponente med sabo povežejo. Ja. Sprelejmo tisti višek lepila, ki je kar teklo ven. Upsi! Finalmente in zdaj sem tu fajn stisnila, tako da tudi mi zmoramo in ti zmoreš skup ščečo. Tako da zdaj se tu lepo posuši, pobrala bom seveda odvečno lepilo, ki kukor ga lahko vidite, ga je ekstra too much. Ampak bom še prej z njim zafilala v bistvu te špranice, ki so mi tle nastale. Ja, sosedo bom morala kupiti pač nov ta trak, ker to je zdaj vse odlepila. Tako da ta cajt, ko se bo sušilo, bom šla še malo po nakupih, da zrihtam nov ta trak. To ne vem, kako se temu pravilno slovensko drhača reče, tako da prav verjetno kakšen izmed vas ve, sporočite mi, kako se temu reče. Jaz nimam pojma. Pas za upenjanje. Ne vem, če je to to. Kar povejte mi, da bom tudi jaz vedela, kako se tej stvari reče pravilno slovensko. Ja, nič, 5 ur kasneje sem odstranila pas, deske se med seboj držijo, kar pomeni, da imam polico. Vse skup sem pol obrusila z brusnim papirjem granulacije 120 in nato še pobarvala z barvo za les. In evo, polička že visi, na njo sem umestila še lonček z zeleno rastlinco. Lahko je samo ena polica, lahko jih naredite več, lahko so črne, sive ali pa bele za bolj sodobne ambijente, lahko so tudi živih barv za otroške prostore. Samo prepustite se na vdihu in ustvarjajte.